Bojan Cvetičanin, frontman ene najbolj priljubljenih zasedb ta hip, predstavnik nove generacije glasbenikov, generacije ljubezni in upanja, s katerim se nameravam pogovarjati tudi o njegovem osebnem svetu, o viziji za prihodnost, morda kak razmislek o tem, kam nas vodi ta generacija, ki jo zastopa, in seveda o bendu, ki je nedavno izdal svojo novo plato, novo kolekcijo pesmi v slovenskem, srbskem in angleškem jeziku, Suvenir pop. Bojan, super, da si prišel. Easy. Še bolj super, da si me povabil. V našem studiu Hendrik sva, malce je temno, ne? Kako se počutiš v takih prostorih, ko je tema in tišina, kot je ta? Studio Hendrix mi je znan prostor. Tukaj smo že bili pri tebi. V veliko bolj svetli atmosferi, bi človek rekel. A veš, da po mojem, da nisem že nekaj časa bil v čisti tišini. In glede na to, da je to studio narejen za snemanje zvoka, je še ta izolacija naredila korak naprej k temu, da dejansko ne slišiš prav veliko stvari oziroma niti tistih nekih mini šumov, ki se drugače iz ulic ali pa prostorov okoli nas privijejo v prostor, tako da prav zelo prijetno. Malce spominja na noč. Kako si ti z nočjo? Si eden izmed tistih, ki, ne vem, so se rodili oziroma se jim zavest vklopi tam po 22. uri? Definitivno sem veliko bolj navihan in kreativen, ko se začne spuščati noč. Si bolj sova? Ja. Kako že pravijo, po noči je tišina, ne, oziroma čez dan, po noči je tišina, po noči dan diha. Tako je. Bi lahko rekel zase, da si prizemljen. Govori se, da so umetniki tako malce privzdignjeni, ne? Zato te sprašujem, kako je v tem primeru s teboj? Jaz bi rekel, da sem precej prizemljen, ja. Absolutno imam trenutke, ko samega sebe začutim, bi rekel, zapuščati tla, ne, ampak spet ne na nek, se mi zdi, da ne nezdrav način, ampak vsak ima neke trenutke, ko popustijo te vajeti ega in se začneš malo dvigati, ampak načeloma se mi zdi, da če že ne sam, imam okoli sebe ljudi, ki zelo hitro potegnejo vrvi, da se spustiš nazaj na tla. A res? Rabiš pomagala? Ne, mislim, vsi kdaj rabimo pomagala. Saj, če zares ne moramo sploh soditi o sebi kot samostojnih ljudeh, ker smo toliko prepleteni z drugimi, da ne vemo, kako delujemo sami, a ne. Saj ničesar zares nikoli ne počnemo sami. Ampak mogoče me res zanima en komentar, kako se soočaš s pritiski, ki prihajajo z uspehom, in kaj te pravzaprav, razen tega, da te kdaj pa kdaj kdo dol povleče, kot si rekel, prizemljuje? Načeloma me od vseh stvari še najbolj stresirajo neki stranski pojavi tega poklica. Se pravi, ne stresirajo me nastopi, ne stresira me petje. Na turneji sem včasih pod stresom, ker me je strah, da ne bom zbolel. Ker če zbolim, vem, da bom prvo to začutil na grlu, in če bom to začutil na grlu, bo mogoče publika tisti večer ali pa več večerov dobila, vsaj v moji glavi, ne 100-odstotnega mene, a ne. To je recimo en tak stresen trenutek. Nisem največji fan spleta, se pravi vseh teh nekih, bi rekel, trenutkov viralnosti ali pa neke internet slave.
medijev ne spremljam prav preveč. Da... To me je zanimalo, jih spremljaš ali ne? Ne. Padeš not, ne? Ne. Absolutno smo pa že toliko vsi v socialnih omrežjih, hočeš, nočeš povezani med sabo, da pridejo do mene informacije, tudi če jih jaz ne iščem. Ne? Se pravi, tudi če jaz ne spremljam, mi pač nekdo pošle. Dobro. Morda še tole, preden nam nekaj zašpilaš. Mama in tata sta zdravnika. Sestra Tijana je pravnica. Kaj si najbolje prinesel, kaj si najboljšega prinesel iz familije Cvjetičanin? Pa jaz bi rekel, da človeškost. Mislim, da imam zelo ljudske ljudi v svoji družini, ki so me naučili biti ljubljen, kaj pomeni biti ljubljen in kaj pomeni deliti ljubezen naprej. Tako da bi rekel, da ta neka pripravljenost deliti neko notranjo toplino pa mir z drugimi je daleč najboljša stvar, ki sem jo od svojih dobil. Smo v času novega leta, morda en tak spomin na otroštvo. Če se vrnem torej v otroštvo, spomnim se podobe moža s kučmo, ki je tedaj v našem domišljijskem svetu bil skoraj da družinski član. Vsaj v mojem primeru je bilo tako. Pri meni je bil to dedek Mraz. Pri tebi? Dedek Mraz ali Božiček? Pri nas je bila Eurovizija. Ta praznik smo ga vsi čakali. Res, ali kaj? Recimo. In dedka Mraza ni bilo? Ne, bil je, ampak kaj pa vem, nikoli nismo imeli prav ni bilo tega. Močne navezanosti na dedka Mraza pa na Božička. Zanimivo. Dobro. A je za dedka Mraza Nogavica? Za Miklavža je. A je za Miklavža? Ja, to je prvi od 3 stricov. Ja, to je bilo pri nas v bistvu kar vse, malo se mi zdi, da zmešan. Dobro. Tle imaš mandarine pa ne vem, nalepke, tiste, ki smo zbirali fuzbalerje. Ja. Fajn. Kaj je ta novoletni čas zate bolj čas za zabavo ali za introspekcijo? Seveda se močno zavedam, da sprašujem 25-letnika. Ja, mislim, bom rekel tako, jaz sem se v svojih letih od polnoletnosti pa do zdaj nažural v vseh letnih časih, tako da nisem imel, se mi zdi, da nikoli decembra prav specifično rezerviranega za to, ne. Kasneje je postal december tisti mesec, v katerem največ delaš. Letos je pa tak, kar minil je, veš, sploh nismo veliko igrali, oziroma kva govorim, no, saj smo igrali, saj smo imeli to turnejo, ampak kar nekako so dnevi minevali v zelo pozitivni luči, no, ampak ja, december je kar zginil. Si zato, da nam nekaj zašpilaš, prinesel si kitaro, danes nimaš benda s seboj. Ja. Kako si s kitaro sicer? Ja, kitara in jaz sva vedno bila v odnosu, nimam čist pojma, kaj zares delam s tabo, ampak se mava rada, vseeno. Tako nekako izgleda tudi, ko jaz te komade pišem. Je zelo fino potem, ko jaz pridem z nekimi akordi ali pa z neko idejo, pa potem fantje še kakšne lepe harmonije dodajo pa tako naprej, pa kakšen bolj prefinjen akord, ki ga jaz tudi če pogledam tablature, ne znam prijeti. Tako da, karkoli bom jaz danes odigral, bo zelo na približno verzijo tega, kar naj bi v originalu bilo, ampak če gremo pa čist nazaj, je pa to original iz Dnevne sobe. Ok, in katera bo prva? Pa ne vem, lahko Mesto duhov mogoče. Ja, se bomo navezali kasneje na ta nov album. Ja, dajva. Moje mesto je mesto duhov, še svojega praga nisem spoznal.
Tukaj po ulicah neki straši, noben več ne sanja, noben več ne spi. Mimo mene lebdijo sami žalostni ljudje, nazaj v nostalgijo včerajšnjega dne. Pod nogami se trese, zapihal je veter, da vse nas odnese. Pa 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 pa, pa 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 pa, res je bilo lepo. Pa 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 pa, pa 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 pa, zdaj pa več ne bo. Ker umrla je muzika, ugasnil je smeh. Solze utopile so iskre v očeh. Pod nogami se trese, zapihal je veter, da vse nas odnese. Pa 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 pa, pa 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 pa, res je bilo lepo. Pa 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 pa, pa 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 pa, zdaj pa več ne bo. Oh, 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 oh. Pa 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 pa, pa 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 pa, res je bilo lepo. Pa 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 pa, pa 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 pa, kratko in sladko. Super, Hvala. super. Tako je torej nastala tale pesmica. Ena izmed pesmic, ena izmed slovenskih skladb na novem albumu Ja. zasedbe Joker Out. Kasneje bova res eno rekla. Zakaj torej, ne samo slovenske, zakaj tudi srpske in angleške. Ampak zdaj, ko te gledam, je bil oder tvoja otroška želja? Ja, je bil. V bistvu nisem sam tega vedel, to sem kasneje slišal. Mi je učiteljica iz osnovne šole povedala, da sem na vprašanje, kaj bom, ko bom velik, odgovoril s pop zvezdnik. To je bilo, mislim, da v 3. ali pa v 2. razredu osnovne šole v podaljšanem bivanju. Tako da zgleda sem vedel. Ampak definitivno sem pa v 5. oziroma 6. razredu osnovne šole zaštartal prvi band, ki se je imenoval prvo No Name, potem pa Apokalipsa. In 9. razred, 50. obletnica moje osnovne šole, Vodmat, sem bil voditelj prireditve in z bandom Apokalipsa smo odigrali na Soncu od Siddharte. In takrat je moja mama prvič v življenju imela moment, da je rekla, ok, on se bo s tem dejansko ukvarjal. Igralci pravijo, da je oder alibi za stvari, ki jih v življenju ne morejo izživeti. Kako je s tem pri tebi? Jaz ga ne bi imel odra kot nekega alibija za neizživete sanje iz resničnega življenja mogoče. Kaj pa vem, jaz sem vedno oder tretiral in čutil kot zelo varen osebni prostor. Nisem imel te pregrade pod odrom na odru. Zelo spontano sem vedno uspel ostati jaz. Nekateri imajo to nečimrnost v tem smislu, lahko celo rečemo temu napuhne, pa ne v nekem zelo slabšalnem smislu. Na odru si ljudje te gledajo, nastopač si, ne, hočeš, nočeš. Kako se ti počutiš? Ja, ne vem, jaz sem dejansko to tretiral kot, če bi zdaj moral iskati neko razlago. Jaz imam občutek, da je to pač profesionalni karaoke šov. Ne vem, ko ljudje pridejo na karaoke,
se mi zdi, da ne pridejo z nekim napuhom, pa z nekim občutkom, da so oni ne vem kaj, ampak vzamejo tisti mikrofon in se imajo dober in ljudje, ki so okoli njih, pač takrat sledijo in pojejo zraven. In jaz se mi zdi, da sem pač po poklicu izvajalec svoje neke glasbe in da imam pač karaoke nastop s svojimi lastnimi komadi in ljudje so tam, da se imajo fino in da pač sledijo. Nikoli nisem tega jemal kot lej zdaj pa lej mene. Ne. Sej absolutno pride ta moment, sej je nemogoče, da ne bo zdaj pomod, ampak ni pa to karakter. Nikoli ne gre v nek lik, se pravi, da pridem na oder in zdaj igram nekega lika, ki potem izgine, ko stopim dol. Tega pri meni ni. Jaz čisto razumem konceptualno glasbenike, ki imajo lik, nek alter ego in tako naprej. To je ena smer. Druga smer je ta, da nimaš tega, recimo tako kot jaz, tretja smer je pa, da fejkaš. Ker to ni isto kot alter ego, fejkanje. Ampak se mi zdi, da tiste, ki fejkajo, se zelo hitro prepoznajo. Se stop me v bistvu zanima, veš, kako je iz tistega feelinga tam gor na stageu, na odru. Deležen si ovacij po koncertu, potem pa ta se stop v vrnitev v vsak dan. Ja. Zanima, kako se. Ne vem, jaz iskreno nimam nič rajš kakor dobrega koncerta, iz katerega v trenutku, ko stopam dol iz odra, je neka dobra klapica že tam in da je pač super je bilo, la, 2 minuti in potem smo že nazaj v realnem življenju in se družimo. Meni je to v resnici najlepši del koncertov. In tudi daleč najbolj uživam, če smo na odru recimo z večjimi izvajalci in da se res poklop. Naprimer, vem, da smo se imeli noro vsakič, ko smo nastopali s Siddharto, ko smo nastopali z Murphy, pa recimo z Magnificom. Ker je vedno nek občutek prijateljstva in druženja v trenutku, ko si dol iz odra. Murphy, to je drugi najboljši band v Sloveniji, kako že? Ja, meni je to the best, ker v bistvu res puščajo totalno odprto, kdo je prvi najboljši band. Fantastično. Sebe pa postavijo na drugo mesto, kar je kar genijalen slogan. In zdaj so pri muziki, strinjava se, univerzalni hrani za dušo in nenazadnje tudi zdravilo za njo. 8 ali 9 let mineva, odkar ste začeli. Joker Out namreč. Tu je 3. album, ki ste ga posneli, kot sem dejal, v 3 jezikih. Šaren, bi rekli Srbi. In seveda so na njem poleg slovenskih in angleških tudi srbske pesmi. Pojasni, zakaj v 3 jezikih. So bile to borbe? Ne, sploh ne. Dejansko edini komad, ki je dobil novo jezično obliko od originalne, je bil Mesto duhov. Na začetku je bil to komad v angleščini, Wembury Muse se imenoval, po ulici, v kateri smo živeli v Londonu z bandom. In se nam je vsem zdelo prikladno, da bi album imel še eno slovensko pesem. In ta zgodba za Mesto duhov se je pa pač zelo lepo spontano zgodila in je na srečo tudi močno pasala na glasbeno podlago. Tako da se je to potem tudi po naravni poti, tako kot se jaz verjamem, da morali zgodil. Ostale pesmi so pa ostale v jeziku, v katerem so bile začete in potem tudi končane. Zakaj? Jaz mislim, da je to en tak zelo normalen odziv mojega uma na to, da sem v vseh 3 jezikih zelo veliko govoril in razmišljal in tudi sanjaril in vse skupne, pač vsi te miselni procesi so šli skozi letos oziroma v zadnjih 2 letih v teh 3 jezikih in so se nekako različni deli mene odsevali v različnih jezikih ven. In s tem nisem jaz imel nobene, bi rekel, osebne borbe, fantje niso imeli totalno nič proti. Tako da je bilo ustvarjanje tega albuma najlepše, pa najbolj mučno, daleč najbolj mučno na svetu do zdaj, za nas. Toliko veliko je bilo taka kombinacija
utrujenosti, navdušenja, zagona, po drugi strani tudi nekega pesimizma, ki iz vsega tega skupaj prštrli ven, ne? Pač, ko si načet, se veš, da te začnejo iz vseh strani neke temne misli razžirati in 5 ljudi, ki je v isti situaciji in jih razžirajo podobne, pa še vsakega posebej njegovi demoni, je bilo res, bi rekel, kaotično, ampak do zadnjega trenutka sploh nismo vedeli, kaj ta album je. Toliko smo bili, bi rekel, razštelani že od vsega skupaj, ampak smo kar nekako jahali nek val energije in časa in vsega, kar se je dogajalo, in potem, ko je bilo konc, je bilo kar wow, ej. Mislim, jaz sem toliko zadovoljen s tem 3. albumom, da res nimam besed, ampak sem ga lahko slišal kot 3. album Souvenir Pop dejansko šele, ko je prišel že ven, ko smo ga odigrali v Cvetličarni. Prej ga sploh nisem dojemal kot zaključeno delo, sploh mi ni bilo jasno, kaj se dogaja. Ne. Ni bil na začetku, ne vem, tretiran konceptualno. Ne. Sploh ne. Ne. Lih, v resnici zakaj se sploh imenuje Souvenir Pop, ker je vse, kar se nam je zgodilo, so suveniri. Vse te zgodbe, vsi te zvoki, to so magnetki, ki smo jih prinesli iz vseh teh potovanj. In tako kot si potovanja niso enaka, si tudi komadi niso enaki. In koncept je bil to, da gremo obarvati to, kar se nam je zgodilo. Zgodilo se nam je pa jej. Vse se je zgodilo, ne. Bi lahko katero od njih teh pesmic izluščil v tem trenutku? Je katera od tvojih pesmi zate še posebej osebna? Pismo, iskreno so mi na tem albumu osebne čisto vse. Zelo, zelo introspektiven album je to. In, a bi zdaj zašpilo eno z albuma? Zašpilal bom bluzo, pa ne zaradi tega, ker bi mi bila najljubša, ampak zaradi tega, ker se mi zdi, da je nekako uspela pridobiti največ pozornosti, kar se tiče komercialnega uspeha. Dobro, za ostale je še čas, ne? Ja, absolutno, ampak bluza je v bistvu komad, ki smo ga igrali že preden je šel. Bluza in Štabih jaz sta 2 pesmi, ki smo ju nekako dokončali v Londonu pred marčevsko turnejo po Evropi. In sta tudi prvi 2 pesmi, ki sta nam pokazali oziroma že ulili neko upanje, da ta album bo da bo vse to, kar upa človek, da bo. Namreč imaš veliko pričakovanja od samega sebe, sploh pa preden greš v neki, je to zelo zastrašujoče, če pomisliš, to so izdelki, ki ne obstajajo. To so dela, zgodbe, ki še niso napisane. Se pravi, upaš, da bo nekaj, kar še ne obstaja, dober. In to je zastrašujoča misel, ker kaj, če ne bom povedal te zgodbe, kaj, če ne bom znal povedati. Tako da bluza se mi zdi, da je bila tisti trenutek prelomni, ko je meni v glavi naredil zadihi globok, lahko boš povedal te zgodbe, nek tak sentiment, no. Se mi zdi, da je to. Stolico premakni, ruku mi dotakni, nočasti si moja muza, ja v ritmu tvoga bluza čuda, plešem bez prestanka. Soba nam je mala, jako pijana budala, ani čaše nisam popio. Ja mislim, da sam se zaljubio u tebe, baš ja koji nisam verovao da za nekim biću lud. Za tebe kao u pesmama i filmovima ljubavni, sadit ću svud. Samo se okreni, baci pogled prema meni, preći će tišina sama, kilometre među nama.
jednom srce otkuca, soba nam je mala, jako pijana budala, a ni čaše nisam popio. Ja mislim da sam se zaljubio u tebe, baš ja koji nisam verovao da za nekim biću lud. Za tebe kao u pesmama i filmovima ljubavnim sadit ću svu. Ne palite još svetla, još samo jedan tren, da se nagledam lepote te. Ne palite još svetla, ne prizivajte dan, spasite me, smislite neki plan. Ako svane sunce, ostaću sam. Sam imam nekaj sorodnikov v Srbiji in vem, da ste tam že takoj po Euroviziji naleteli na izjemen odziv in tudi nedavno ste tam koncertirali. Enkrat si rekel, da ima vazduh v Beogradu nekakav poseben osjećaj i lakše se diše. Ja. Razloži. Ja, ne vem, vsakeč, ko smo prišli v Beograd, je bil za nas občutek počitnic. Težko bi ti opisal, ampak že zelo dolgo se nisem počutil, kakor da sem frej. Ker vsakeč, tudi ko imaš nek prosti čas, ti nekaj zvončklja, da je treba narediti ali pa pač bo treba narediti takoj, ko prideš. Ko smo pa prihajali v Beograd, se je pa kar nekako vsem, tako zelo, zelo jasna vibra se je ustvarila, da smo frej. In je to botrovalo k temu, da smo toliko uživali na nastopih in v času, ko smo ga preživljali skupaj na kosilih, na sprehodih, dejansko smo lažje dihali. Ne vem zakaj, ampak smo. Odziv je bil na koncertih. Ja, no, super. Mislim, prvi koncert, ki smo ga imeli v življenju v Beogradu, je bil na Ušću, na Beerfestu. In to je bil koncert, od katerega nismo absolutno ničesar pričakovali. Po Euroviziji je to. Po Euroviziji, ja. In smo bili odpihnjeni totalno. Ne. Takrat je eden lepših koncertov zame osebno v življenju, ker ne moreš ne ponoviti take energije. Ne. To je zelo, zelo unikatna izkušnja in se bomo vsi tega zavedno spomnili, tako z največjimi nasmehi na obrazu, se mi zdi. A si tam zapel Đurđev dan? Ne. Đurđev dan sem zapel pa v Domu omladine na prvem koncertu, ko smo imeli pa prvič solo koncert. Sem potem že drugi bis, je nekdo imel napis, može Đurđev dan. Može. Ampak ne samo v Srbiji, ne? Tudi drugje na Balkanu in seveda tudi drugje po Evropi so lepi odzivi. Kje še posebej? Ja, definitivno so najbolj burni odzivi na Poljskem, na Finskem. Balkan je pač, bi rekel, vse države, bivše juge, jih bom kar izenačil, ne bi tukaj, nimam za izpostavljati. So publike res krasne in tople in glasne. Ja, definitivno so Poljska, Finska in države bivše juge na vrhu lestvice, kar se tiče vzdušja. Ja. Imaš kdaj občutek, na to sem prej pomislil, da bi lahko naredil več, če bi bil rojen v nekem drugem okolju?
Ne vem. Iskreno se mi zdi, da je Slovenija za razvoj potenciala zelo primerno okolje. Absolutno imamo svoje omejitve zaradi velikosti, sploh ne zaradi velikosti, zaradi dosega. Imamo še vedno nekoliko, bi rekel, zaprt sistem in nimamo dosega ven. Zaradi tega, ker nas drugi v resnici ne konzumirajo. Tako da, kar se tiče potenciala za iti ven, za nek širši uspeh, imamo tukaj definitivno omejitve. Čisto iz razloga, da nas ne konzumirajo in nas pogosto spregledajo, kar ni krivda domačih izvajalcev oziroma domačih ustvarjalcev na katerem koli že področju. Se mi zdi pa, da imamo vsa sredstva in možnosti za pokazati, kaj je v nas in za razvijati to. Mi kot band, kot mlad band smo lahko nastopali praktično konstantno na nekih profesionalno postavljenih odrih z ozvočenjem, z osvetlitvijo, z varnostjo. To so stvari, ki sploh niso samoumevne. Mi zdaj, ko smo se pogovarjali z izvajalci po Evropi, bendi igrajo po 3-4 na leto, pa še to je mogoče v kakšnem pubu, ali pa če se slučajno zgodi, da se organizira nek koncert oziroma dogodek. Pri nas je pa vsak petek, vsaka sobota je šotor postavljen na 55 lokacijah po Sloveniji in se da igrati. Pa imamo špil-lige, pa band tekmovanja, pa 1001 projekt, ki podpira neko glasbeno sceno. RTV Slovenija vsako leto na različne načine podpira, vrtite slovensko glasbo, mlade izvajalce vabite v studije, na intervjuje. Jaz bi rekel, da je tukaj prav zelo fino za izvajalce. In se ne zavedamo tega, se nam zdi zelo, če bi bili v tujini, bi bilo to vse 100-krat boljše, pa ful več denarja bi bilo, pa ne vem kaj. V resnici pa prideš na konec v tujino in vidiš, da se zares iz dneva v dan borijo samimi sabo, izključno in samo v želji, da bi jih mogoče podpisal neka velika založba in da bi se jim zgodil the big break, zgodi se pa seveda 0,00001% izvajalcev. Ostali pa za 50 evrov na špil, bi rekel, gagajo. Saj veliko je enih tudi slovenskih muzičarjev, ki so šli bolj jazzarjev v New York, pa tako v neke, bi rekel, žarišča svetovna te glasbene scene, pa so zelo hitro spoznali, da je realnost velikih muzičarjev tam, da životarijo iz dneva v dan. Tako da tukaj je lepo. Kje je bil pa ključ? Zakaj misliš, da je vam uspelo, da ste naredili en preboj vseeno? Govoril si o Balkanu, Poljski, Finski, in zadnje tudi v Angliji. Zdaj, Evrovizija je pač zelo specifičen medij. Ampak poznamo izvajalce, ki so bili na Evroviziji, pa potem ni bilo tega preboja. Absolutno. Ampak hočem reči, da je zelo specifičen medij, ker ne vem, če ti še kaj drugega omogoča izpostavitev tolikšni količini ljudi. 150 milijonov, koliko že, se ne vem. Ja, če ne celo, nekaj to, bizarno veliko, v tako kratkem času. In ne vem sicer zakaj, ampak na Eurovizijo se velikrat pošlje izvajalce, ki zares nimajo nobene zgodbe. Torej, že doma nimajo ničesar, na kar bi se lahko občinstvo obeslo, prijelo. Torej, nimajo komadov, nimajo koncertov, nimajo zares fanov. In prva točka je bila tukaj pri nas odkljukana. Mi smo pač bili izvajalci, ki smo bili prisotni na slovenskem trgu. Imeli smo 2 albuma za sabo, studijska. Imeli smo fane, ki so nas pač podpirali, ki so že delili svojo ljubezen z nami in mi nazaj z njimi, kar je zelo pomembno, neka podpora od doma. To je bilo prvo.
drugo kot drugo, pa res nismo šli na Eurovizijo čistko malo pogledati, kaj se tam dogaja, ampak smo si to zelo zavestno rekli, imamo to eno šanso, dajmo narediti maksimum, kar je v naši moči, da pismo dobimo, kar lahko pač dobimo od tega. In smo zelo veliko svojih, bi rekel, bendovskih sredstev vložili v to. Cela naša ekipa je dihala z nami, zato da smo ustvarjali dodatne vsebine. Mi smo čez cel proces od začetka delanja Carpe Diem pa do konca Eurosonga z Markom, našim videoproducentom, snemali dokumentarne videe, ki so redno izhajali. Delali smo meet and greete, se pravi, smo se spoznavali z ljudmi, s fani, komunicirali smo konstantno z novimi ljudmi in nismo ciljali na to, da jih spoznamo z eurovizijskimi Joker Out, ampak da jih spoznamo z Joker Out. Ker ko bo konc tistih 3 minut, mi še zmeraj obstajamo. Ne? In naš cilj je, da ko bomo mi naredili koncert v njihovem mestu, da oni pridejo na koncert zaradi Joker Out, ne zaradi Carpe Diem. In to sporočilo smo uspeli prenesti in smo dejansko dovolj ljudi prepričali v to, da začnejo slediti Joker Out zgodbi izven eurovizijskega okvirja, da se je to pač zelo lepo obrestovalo. Če lahko na tem mestu še malce ostaneva pri tej eurovizijski izkušnji, ki je zdaj že kar daleč, 2,5 leta in več. Ko sem te nazadnje vprašal, si rekel, ne bi šel znova tja. Vem pa, da ti Eurosong in vse, kar je z njim prišlo, zelo veliko pomeni. Ja. Kako sedaj razmišljaš o tem obdobju? Ja, zelo, zelo pozitivno. Celo življenje sem sledil Eurosongu. Ne? Je tako, kot sem ti rekel, to je bil pri nas doma praznik. Ja. Smo se zbrali in smo gledali in uživali in znam komade od 2-4 naprej, vse na pamet. In v bistvu še zdaj čist ne morem dojeti, da smo mi tam bili. Da smo mi kar bili del enega Eurosonga 2023. In da so otroci, tako kot sem jaz gledal druge, da so gledali, kako mi nastopamo. In toliko lepo, kot se spominjam teh časov, ko sem gledal Eurosong, toliko lepo se spominjam tudi tega Eurosonga, ker je bilo, ne vem, se mi zdi, da je bilo popolno. Prišli smo v post-covidnem času, ko je bil tudi prvič po 3 letih ali 2 letih Eurosong normalen, se pravi, da ni bilo nobenih restrikcij z maskami, nobenih omejitev druženja in tako naprej, kar prej so bila, še v prejšnjem letu. In letos je bilo pa katastrofalno vzdušje zaradi celotne pač politične situacije. Tako da smo ujeli tak zelo lep piš svežega zraka v tem eurovizijskem obdobju. Imeli smo krasne sotekmovalce, ki jih dejansko niti za trenutek nismo tretirali kot tekmece, ampak kot prijatelje. In celoten čas je bilo v tem green roomu oziroma v zaodrju, ne vem, kako se reče, je bilo vzdušje druženja. Sploh ni bilo tekmovalnega ne vzdušja, ne občutka. Tako da spoznali smo toliko enih krasnih ljudi, navezali res močne stike, ki jih zdaj že 1,5 leta zelo redno in srečujemo, in kličemo, in se namensko dobivamo. Na vseh naših turnejah, kjerkoli smo igrali, so se nam na odru pridružili z največjim veseljem kolegi iz ostalih držav, tako da smo dejansko vsaj z 6 do 10 nastopali tudi že v 1,5 leta v njihovih domačih državah, z velikimi smo se pa samo videli. Tako da top izkušnja. Ko že govorimo o tem, se bo sedaj spomnila ene skladbe, ki vas povezuje z Eurosongom, pa ne Carpe Diem, temveč skladba Novi val, ki je pravzaprav nastala v tistem obdobju. Skladba, ki ste jo zapeli kasneje tudi v prevodu z res izjemnim izvajalcem, Elvisom Costellom.
predlagam, da poslušamo Novi val v originalni različici, skladba, ki je bila, prav lani smo v tem času jo razglasili kot najbolj predvajano pesem našega radia. No pa dejva. Kamo tu naprej, če že zdaj zažigamo obzorje? Kako od tu nazaj, če je papir več vreden kot smo mi? Tiho prepustim, naj me nosi nemirno morje. Mogoče me prav danes še zadnjič ohladi. Radio predvaja le še strele in udarce. V časopisu piše, da smo zašli s poti. Danes bomo peli in dvigali kozarce. Včeraj smo rojeni in že vsega krivi mi. Vabljeni vsi na karneval, da se odrinemo od ta generacija ljubezni, upanja, novi val. Letajo po zraku sledovi optimizma, vajeti v mraku, prevzem protagonizma. Zbrali smo pogum za upor, da nekaj spremenimo. Bolje, da smo danes nori, kot da jutri se bojimo. Vabljeni vsi na karneval, da se odrinemo od tal, generacija ljubezni, upanja, novi val. Delajmo napake, čisto iz vsake, izpira se zlato. Vabljeni vsi na karneval. Bojan v studiu Hendrix, Radio Koper, Bojan Cvetičan in član zasedbe Joker Out. Tvoja vizija o prihodnosti benda sva v zadnjem delu pogovora. Torej vizija o prihodnosti benda Joker Out. Kje vidiš Joker Out čez 5 let? Vem, da bo plošča naj bi bila 2026, konec leta, ne? Nova. Recimo, da upam. Sem slišal za ta... Kje vidim band čez 5 let? Ja. Preden sva začela midva s tem intervjujem, sva se pogovarjala, da smo bili na zadnje pri tebi 2,5 leti nazaj, ne? Ja. In koliko se je vmes zgodilo. In zdaj, če pomislim, da ti moram dati predikcijo za 2krat daljše obdobje, težko, ne? Kakor to... Iskreno, če bomo špilali naprej, bom zelo zadovoljen in zelo vesel. In pa ko rečem špilali naprej, mislim ustvarjali naprej. Z nekim zanosom in z ne potrebo po ustvarjanju zgolj zato, da se ustvarja, ampak s to zelo iskreno potrebo po tem, da neki mečkamo skupaj. Pa saj ste klapa, ne? Zelo dobra klapa smo, ja. In če ostanemo tako dobra klapa, pa da nam zadeva klapa, bom jaz več kot zadovoljen. Nimam prav nobenih megalomanskih želja ali pa potreb. Dosegali smo
veliko več, kot sem si jaz kadarkoli tako čisto zares upal verjeti. Eno so tiste neke sanje, pa kako bi bilo to, pa kako bi bilo tisto, ampak ko pa lahko nekaj zelo jasno materializiraš in vizualiziraš v glavi, tisto smo pa presegali. In bom na to, kar se dogaja zdaj in kar se je dogajalo v prejšnjem času, vedno ponosen in imam na sebi te neke tatuje naših plošč in nekih svojih spominov in to bom zavedno tako z veseljem nosil in evo, upam, da bom lahko dodajal še naprej tatuje. Si zadovoljen sam s sabo? Sem zelo. Si. Kako želiš, da se te publika zapomni kot umetnika in kot človeka? Ja, ne vem, jaz bi rad, da čim večjim ljudem obmisli name oziroma na to nekaj od tega, kar ustvarjam, da jih na to vežejo lepi spomini. Da je to mogoče, ko pogledajo za nazaj, da jim ob misli name pridejo zraven še zgodbe, ki so se takrat dogajale in da je to tisti nostalgičen, bi rekel, lažji vdih. Vse kaj več od tega pa ne vem. Pevec, pisec besedil, kitarist, ljubiteljski... Klaveren, sorry, da notam. Klaver in kitarist, ljubiteljski igralec, voditelj, videli smo te tudi plesati, ne? Vse tisto si bil ti, ne? Ja. V plesu zmajev govorim. Tako, ja. Kaj manjka v tem spektru? Kaj je še to not? Ja, diplomirani sociolog. To je pač... Nisi delal niti dneva v poklicu ali pač? Jaz mislim, da je moje delo zelo prepleteno s sociologijo. Tako da na nek način sem. Če nič drugega, mogoče, če se kdaj odločam, sem absolutno raziskave o kakšni prizoriščnosti ali pa kaj takega že uspel narediti. Tako da jaz v bistvu sam zbiram material za raziskavo. Super. Strokovno delo. In upesniš potem vse to. Tudi, točno to. Kje najdeš svoj notranji mir? Doma, pri družini, pa pri prijateljih. To je... Moj notranji mir je zelo vezan na moje ljudi. Spomnil sem se nečesa. Obstaja knjiga Nova zemlja. Na tem planetu nastaja neka nova vrsta, piše. Vrsta, ki nastaja prav zdaj in to ste vi. Torej vaša generacija. Kako vidiš vlogo te vaše generacije v tem svetu? V oblikovanju prihodnosti. Ja, vloga te generacije je, se mi zdi, da izjemno kompleksna. Namreč za časa tvoje generacije se je svet na ne vem katero potenco hiter začel razvijati in do zdaj tudi že kar zelo razvil. In to so spremembe, ki jim več kot očitno nismo sposobni slediti s tako hitrostjo, s katero se one razvijajo in vpeljujejo v naša življenja. Vidimo, da je iz dneva v dan zelo jasno svet bolj in bolj nemiren, da se je zelo lahko vrniti nazaj v neke korenine, osnove in iz tam graditi osnove za razlikovanje in za sovraštvo in za deljenje. Ne glede na znanje, ki je pridobljeno, ne glede na zgodovino, ne glede na vse, čez kaj se je že šlo, se mi zdi, da se zelo uspešno vračamo nazaj k tisti neki nični točki, kot da ničesar ne vemo in ničesar ne znamo.
Tako da bi jaz rekel, da je naloga naše generacije s svojimi vajetmi nekako ubrzdati tega konja in ugotoviti, s kakšnim ritmom on zares galopira in v katero smer. In ga nekako pripeljati do tega, da ga lahko kontroliramo. Ker če ne, ta konj iz dneva v dan srečuje več divjih konj, ki postanejo neka neulovljiva skupina, ki samo divja in tepta vse pod sabo. Tako da težka naloga čaka to generacijo. Česa te je najbolj strah? Najbolj me je strah vojne, absolutno. Najbolj me je strah konca tega miru. Vojna sicer divja že povsod okoli nas, kar je noro, da se vsega tega zavedamo. Jaz zelo rad gledam zgodovinske oddaje, zelo rad berem o zgodovini in ne morem verjeti vsakeč znova, da ob dokumentarcu druge svetovne vojne in ob gledanju te groze in totalno nelogične neumnosti se kar še vedno vse to dogaja okoli nas in to v bistvu veš, kaj me najbolj mede, ne? To, da imamo okoli sebe toliko veliko enih politikov, pa študentov, bodočih politikov, pa mednarodne odnose, pa ne vem kaj vse, pa zveze, pa unije. In da je ves ta kaos v resnici politično nujen in politično do neke mere tudi kontroliran. Da se vsi te ljudje, ki nas na fakultetah, na srednjih šolah učijo o tem, kako bi se morale zadeve voditi, da pač te ljudje zelo zavestno vstopajo v te konflikte in v te odnose in jih praktično jemljajo kot nujne in to je nek ta bizar. Se pravi, mi živimo v kontroliranem zlu in v kontroliranem kaosu. To niso stvari, ki uidejo izpod nadzora in potem ti ljudje s svojim znanjem to rešijo in smo spet nazaj na tem, da je v redu. Ne, to pač očitno tako mora biti. To mene najbolj mede, ne. Kakor da bi pač v prometu vsi skozi vozili brez pravil in bi se pač kar zabijali med sabo, ampak imeli bi pa vse ljudi, ki nas učijo CPP in delamo izpite za avto, ampak potem pa pridemo na cesto in je čisto vseeno. In se kar dajmo se malo zabijati, pa noben za nič ne odgovarja zares. Tako noro je. To je v bistvu najbolj zastrašujoča stvar. Da kad človek pomisli, pa kako tega kar ni konc, pa kako ljudem ni jasen. Saj ljudem je jasen, ampak dejansko v nekem svetu, ki ga pa mi sploh ne dosegamo, ker pač mi nimamo dostopa do tega, je pa to nujno potrebno. Ker se pač nekje od zadaj vrtijo interesi, denar in tako naprej. Lepo si to povedal. Če zaključiva pozitivno. Če zaključiva pozitivno. Ja, ljudje, dragi, imejte se med seboj v svojih osebnih krogih radi in si to povejte. In se veliko pogovarjajte, ker stiske so povsodne. In iz stiske te lahko reši samo sočlovek, ko sam ne vidiš več izhoda, ne. Jaz mislim, da če bi se ljudje veliko več pogovarjali, da bi bil že to, ampak to tega ne moreš pač doseči, očitno stvari tečejo v svojo neko smer. Jaz upam, da evo ljudje, ki nas poslušajo, da je to nek vpliv na ljudi, ki jih imamo in vidim, da je. Da je sporočilo, ki ga imamo, to, da spoznavajte nove ljudi, spoznavajte različne ljudi, poslušajte jih, razumite jih, ali pa vsaj poskušajte jih razumeti in imejte se radi in čuvajte se in bo vse v redu. Bojan, postal si, to sem pozabil na začetku omeniti, kandidat za Delovo osebnost leta. Čestitke za to nominacijo. Hvala. Ampak to prinaša kar veliko odgovornost, ne? Tudi. Ja, tega se po mojem tudi ne zavedam čist. Ko sem prebral imena, ki so ob meni, mi je bilo
precej nerodno, bom rekel, zame. Tako da tudi sem se odločil, da teh linkov za glasovanje in tega ne bom sploh delil s svojimi nekimi sledilci in tako, ker absolutno si ne predstavljam, da bi slučajno zmagal jaz v tem, ker vseeno je to spletno tekmovanje, pa imamo precej, bi rekel, verne in zavzete fane, tako da sem se tega vzdržal in da zadeva teče tako, kot mora teči. No, ampak sem pa zelo počaščen, pač, da je nekdo prepoznal to. Glej, še en če te čaka, če bi lahko, kako naj to formuliram, svojemu mlajšemu jazu dal nasvet, kaj bi mu rekel? To sem pa že večkrat rekel, vse naredi točno tako, kakor ti bo pot pokazala. Dobro. Bojan, saj veš, gladko ne gre, ti pa želim, da ti uspe čim več in srečno v 25-icah tudi tvojim preostalim džokerjem. Najlepša hvala, Izi. Zelo sem ti hvaležen, da sem lahko tukaj in da si tudi ti eden od teh zelo pomembnih gradnikov, ki nudijo prostor in so nudili prostor nam in vsem ostalim. Ti želim vse najboljše in najlepše v 25-ki in upam, da se na kakšni kavi ob dobrem glažu vina ali pa kje drugje še večkrat srečava, kakor se do zdaj. Hvala za obisk. Imaš, zdaj se bom izrazil tako pa muzičarsko, na lagerju še kako skladbo za konec, za novo leto? Za novo leto, če imam kaj na lagerju. Imaš kaj v mislih? Kaj bi lahko zašpilal? Se mi zdi, da glede na pogovor, ki sva ga imela zdaj na koncu, je najbolj primerna pesem Sonce, ki je neposreden rezultat izraelsko-palestinske vojne, ki se trenutno in že zelo, zelo dolgo odvija. Nastala je v Hamburgu, v studiu. Eno popoldne, ko sem prebral očitno nekaj, kar je zabil zadnji žebelj v to krsto. Izgubil sem vse, čemur ti si rekla, sonce. Ko pade zadnja kaplja, mene več ne bo. Pazi na korak, da prehitro ti ne mine. Ko zajemaš zrak, dihaj še spomine. Učila si me, da sem vse, pa očitno vreden nič. Tudi brez mene se vrti naprej, preliva kri v kič. Mogoče pa nisva dovolj glasno jokala, mogoče pa ni dovolj jasno bilo, kako sva se bala. Mogoče so najine solze odveč, za ceno udobja vsi kriki preveč. Mogoče le naju boli